Ja, zagotovo je vsak praznik tudi priložnost, da nagovorimo večjo skupino ljudi. Ne bom rekla množico, ampak v Velenju so predstave in proslave dobro obiskane. Tako da preko tega lahko kot govorniki izrazimo svoje misli in če povem, kaj meni pomeni 27. april, dan upora proti okupatorju, zagotovo to, da kot predsednica Združenja borcev za vrednote NOB sem ponosna na naše prednice in prednike, na to, da je Šaleška dolina vedno bila dolina upora, kjer smo znali zbrati pogum in se vedno postaviti na pravo stran zgodovine. Ko danes gledam, kako gledamo pretekla obdobja, vrsto let nazaj, se ob tem trenutku, kjer se danes nahajamo in tudi ob tem, da so v nedeljo volitve, nekoliko sprašujem, kaj bodo naši otroci mislili čez 10 ali pa čez 20 let, ko bodo gledali na dogodke, ki se danes odvijajo. Upam, da bomo tudi mi danes, ne le v Velenju, ampak tudi v Sloveniji, izbrali pogum in sprejeli pravo odločitev, da se bomo odločili, in to je tudi namen današnjega sporočila in praznika, da bomo še vedno negovali vse tiste vrednote, ki so zapisane v naši ustavi, ki so zapisane tudi v vseh temeljnih listinah Evropske unije in za katere je ne nazadnje številna borke in borci partizanskega boja so dali ne le svoje mladosti, ampak marsikdo tudi življenje. Žalostna sem, ko letos, ko bi morali praznovati Kajuhovo leto, pobuda občine Šoštanj na pristojnem kulturnem ministrstvu ni dobila pozitivnega odziva, še več z nelepimi besedami so zavrnili tudi pobudo Svobodne besede in mislim, da tudi pobudo Mladine, da bi razglasili Kajuhovo leto, češ da Kajuh pač ni bil dovolj vreden za to. Pri nas v naših srcih mislim, da so Kajuhove pesmi in njegove misli, ki so kako aktualne tudi danes, globoko usidrane in verjamem, da tudi preko pesmi tako brane besede kot tudi zapete pridemo do src in odgovor na vprašanje tudi najmlajših ali pa tistih malo starejših. In če kdaj, potem so se v teh upornih časih tudi mladi zbudili, veseli me, gre za njihovo prihodnost, kakšni državi bodo oni živeli in želim si, da živijo v demokratični Republiki Sloveniji, pravni državi, socialni državi in da ne nazadnje prakse dobre iz posameznih mest, dolin prenesemo tudi v Ljubljano. Ni se eno, kdo nas bo zastopal v prihodnje tudi iz Velenja, kajti smo pred obdobjem, ko bomo morali začrtati vizijo razvoja drugače in prav je, da so mladi vključeni, prav pa je, da v Ljubljani slišijo, kakšne so pobude in interesi Šaleške doline in da nas tudi upoštevajo.